Torej, spoštovani, tudi sam delim s predsednikom ekonomsko-socialnega sveta to zadovoljstvo, da je prišlo do podpisa teh izhodišč. Izhodišča so pomembna, se čaka vlado in socialne partnerje, drugo ostale v tem mandatu kar nekaj korenitih posegov v sistem, tako na področju delovnih razmerij, pokojninske zakonodaje, zdravstvene zakonodaje, trga dela in še česa. In vseh tega si vladi ne znamo predstavljati dobrih rešitev brez dialoga in dogovora z socialnimi partnerji oziroma z delodajalci in sindikati. To nas je vodilo k tem, da hitro, kar se da hitro pripravimo tako izhodišča in seveda s tem stečejo priprave na sam tekst socialnega sporazuma. Jaz upam, da del sindikatov, ki danes ne prisostuje temu podpisu, ne bo zaradi tega teh rokov na nek način raztegoval in postavilo pod vprašaj 36. kot podpis socialnega sporazuma. Torej, jaz upam, da bodo kljub temu, da jih danes tu ni, pristopili k podpisu čim prej in da se bo današnji dan štel za tisti 14-dnevni rok, na katerega socialni partneri vlagamo predloge za socialni sporazum. Torej, da ne bi prihodna prihajajoča procedura bila okrnjena zaradi tega. Torej, besedilo izhodišče je usklajeno, vsled tega tudi te temelji, na katerih bomo gradili socialni sporazum in verjamem, da ni v nobenem interesu, da bi kakorkoli postavljal ta podpis v vprašaj. Nekoliko me žalosti stališče nekaterih sindikatov, ki povezujejo ta projekt z projektom rebalansa in interventnih ukrepov, ki so ta moment na mizi. Namreč res je, da je tako interventni zakon, kot seveda tudi rebalans, zelo pomemben za prihodnost Slovenije. Lahko bi rekli tudi odločilen. Res pa je tudi to, da so odločilne tudi vsi sistemski posegi v zakonodajo, ki bodo temu sledili. In zato je seveda dobro, da najdemo dogovor in izhodišča tudi okoli teh vprašanj. Torej ne že na prvi črki zaostrovati do konca. No. Skratka upam, da bodo pristopili k podpisu čim prej.